niks model. Rolar. Ne. Niso. Bilo češ. Ja, jaz bom dala rukavice dol. Jaz imam rukavice. Zdaj ga, živijo? Kako? Dobro. Kak? Ide. Dobro, ide. Pomole. A ja, sem mislila, da še izmerijo. Živijo. Še predsednika. Še ne veš, če sem pozdrav vsem, ste se zbrali. Tokrat smo se pa dogovorili, da bosta Anka pa Ivan, ne? Ja. Ivan, nam nekaj povedala, eno primerno prigodno pesem, ker mislim, da je prav, da se nekaj ob taki priliki nekaj takega reče. Hvala lepa, ste se pripravila, prosim, izvolite. Živi in glave sklonite. Pod sivim kamnom spimo večni sen. Trenutek nam neznanim poklonite. Za hip postojte ob pomniku tem. Še jočejo za nami, še so sami. Tam sredi mest in sredi belih cest. Tih je in žalosten pogovor z nami. Je spel v noči neznani svet razpet. A mi smo tu, ne moremo umreti. Preveč lepot je zagrnenih čez nas. Preveč toplo svobode sonce sveti, iz črne zemlje je pregnalo mraz. Postojte in daljave se uzrite, od nas, ki tu trohnijo nam kosti, pozdrave tožne, tihe ponesite, naj plavajo nad našimi vasmi. Novembrska pesem. Samoti, žarni, tih spomino zadrhti, in radost vseh minulih let čara in spet si z njimi, ki so pred teboj odšli in ki življenje več jih ne postara. In spet si z njimi, ki so pred teboj odšli, ki v dediščino so mi dali krik tišine, otroštva lačni jok, nemirno kri, sovraštvo do sovraštva in smehljaj miline. Samoti čarni dih spomino zadrhti in nežno te prenese v dni nekdanje in spet si z njimi, ki so pred teboj odšli in ki se vračajo samo še v tvoje sanje. Ob grobu padih za domovino, čutiš utrip srca drugače kot v širini sveta. Obstojiš, kako strašna je vojna, se zgroziš. Ob robu življenja in smrti, misel poslednja se je utrnila, domovini v dar, vse drugo zbledi. Življenje je dal, da bi krivice zatrl in bi rasla domovina v svobodi, brez sleherne kaplje pelina. Pesem osamljeni. Vse dni smo ujeti v težka molčanja. Ne slišimo dragih več ust šepetanja. O, mrtvi čas. In naš obraz, medleči plamenček je sveče, jokaje se v sebi taleče. In bijemo z boljo se grenkih spoznanj, mrak je krok nas, mi se pogrezamo van. A nismo slabiči, premraženi ptiči smo, tiči nasilno pregnani iz gnezd. Naš zajtrk je žalost, večerja bolest. Ne slišimo dragih več ust šepetanja in naš obraz, medleči plamenček je sveče, jokaje se v sebi taleče. Vse dni smo ujeti v težka molčanja. O, mrtvi čas. Pa še tišina od Mile Kačičove. Trudna tišina jih ti,
skozi kosti gre jok med kite utrujenih nog v sleherno kapljo krvi. Mrtva tišina spi, skozi tisočletji dver dihaja gluhi mir in mrak preko vek povzi. Grem jaz po avto po tiste dolgo. Pa se dobro, vse vidiš. Novega. Novega. Kako? Da, majsera. Evo. Kaj da ga kaj je? Levo stran. Sem se odvaleč, vzim sem tebe videl. Prapor je že tam okoli, zbočeskam okoli. To je. Ne okoli. Mi se pa desno stran. Okoli ohna. Sam del ogna gre v prapo. Ja. Sam del vlek se ne prebodam pred vzim. Pusti go. A ta sam Brunda. Mi pa čakamo, veš? Ja. Da bo muska začela, pa vse bomo pa Thank you.
Vse posodpuščamo svoje zadnje sporočilo, kam naprej se oziramo nevihtno nebo. S poslavljanjem imamo vse bolj groteskno težavo, kar nas podbuja v pevsko žilo. Kar na primahom oživim skozi okno vagona, poskušamo za slovo še kaj zakričati. Oglašamo pomenljive male oglase. Rotim vas, to sem jaz. Ne polagajte telefona, to mojo pesem morate nadaljevati. Vzemite me sabo svoje čase. Misel na konec nas kot pes čredo vrača v ta svet. Radi bi sebi razkošje se tajemili. Radi bi se vse srečni stvari dotaknili. Radi bi svetu o sebi pustili sled. Radi bi kolikor se pač da, večno živeli. Za nič na svetu ne bi radi minili. Pod tem živimo prazo, čutim mrtvo lovanjo.
To ni veselo in prijazno. Obseden s smrtjo, zadobeno delo, kazovan s grozo, vsakdnevno in vsakdanje. Zdržal miljivost, v žlebove kolkoče, vročično se obračam pod odejo. Usiham, vendar čutim po življenju, pekočo žejo. Ali, čisto preprosto, živeti se mi hoče. Toda v tej glavi, za temi očmi, za tem obrazom, zelo klavran položaj. Nič živega, živorovnega, kar bi se še res kaj hotelo. Torej, srečanje z nami, prezimnim jazom, ki bo moj končni jaz za veko maj, mora priti lepo bolilo. Di una sera le maestri gnolin noia domo vina la rot mui terbin rospo di una sera. Ручица моя, дом мой и мой род, кабом трудом боя, буди мишегра, ты, дружица моя, Thank you.
odšteva tvoje dni, enakomirno šteje živali in ljudi, pa vse okoli tebe, pa vse, kar se ti zdi, da se zaradi tebe rojeva in živi. Lubanice se bile, kot alijo čez svet, preštevati, preštevati. Red mora biti red. Ne veš, da veter sahne, da se drevo suši. Ne veš, da vse, kar vidiš, samo napol živi. Vse tiše je na polju velikega sveta. Vse glasnejši postaja šepet preštevanja. In veš, da v nekem jutru boš tudi sam preštet. Preštevati, preštevati. Red mora biti red. O črno zrno smrti, ko se na svet rodiš. O belo zrno rojstva, ko ga spet zapustiš. In kadar te prešteje, umraj istemno. Morda boš vse izvedel, morda pa tudi ne. Mogoče bo trenutek, mogoče tisoč let, preštevati, preštevati. Red mora biti red. Mnogo nas je. Kaj bo pa nas ostalo? Trudili smo se, ljubili življenje, a premalo. In tako bomo po pravici zdrseli v temo in vse bo, kot da nas nikoli ni bilo. Nazadnje, nič za to, pomembna je celota, ta svet in človek in njuna lepota. Vse eno je, kaj pripomorem jaz in kaj ti, zemlja nas pomagače, zmeraj znova rodi. In vsi smo človeštvo, zvezde, pšenična zrna. Noč nas požira, vse prisotna, črna. In vsega našega bivanja čudežni čar. Smo tukaj, na temni zvezdi, edini žar. Kam gre? Kam se giblje ta naša zvezda? Kam drvi? Tu smo na njej premagovalci noči. Edini, ki se nas noč in prostranstvo zrcali. Edini, ki smo noči svojo svetlovo dali. Oblaki sardi liči, kaj neko minija, da vsi ti mladi vladnje na vojstvo pojdejo. Prešmintanaka sarna, prešmintanu perum, ksta mene zapisala, kso našemu sanu. Ketu u listje gra, Самом деклелу,
ne znam, neki čovjek. Tako sam ih upovadno zmačio neki. Sljedeće, meri se poslali. Ja, ja, ja. Čisto je ti novo.